Turistično-narodopisno društvo Raskrižje skupaj z občino in župnijo Raskrižje, vaščani Šprince in Koprive ter občino in turistično skupnostjo Štrigova je letos o prazniku Marijinega vnebozetja že 22-tič pripravilo prireditev Pozdrav jeseni. Zraven čaščenja velikega krščanskega praznika je turistično, kulturno, etnografska prireditev, predvsem srečanje krajank in krajanov domače občine, Prlekov, Prekmurcev in Međimurcev in izraz dobrega sodelovanja dveh sosednjih narodov Slovenije in Hrvaške. Prireditev se že vrsto let prične s tradicionalno povorko cvetja, ki ga na pot z veščice do kapelice na Šprincu ponesejo najmlajši. Na to sledi slavnostno bogoslužje, na katerem se je tudi letos zbralo veliko število ljudi in romarjev. Sveto mašo z blagoslovom cvetja je daroval monsignor Franc Režonja, župnik župnije Raskrižje, somaševala sta duhovnika dr. Kristjan Kuhar, župnik župnije Štrigova ter domačin magister Luka Rajf. Ja, res je, da je to druženje že 22 let tukaj na sami mejni črti, ampak prvo srečanje, pa moram povedati, je bilo tukaj na tem sosednjem griču, Globočkem vrhu, pri turistični kmetiji Jureševih in pozneje smo se selili tukaj po Šprincu in končno smo tukaj odkupili to parcelo, eno staro podrtijo in tudi tale lepi vinograd. In nekako se vse skupaj vrti okrog prostovoljstva, okrog ljudi, ki to vzdržujejo, ki obdelujejo ta vinograd, da tudi pridelamo svoje lastno vino. Seveda pa je sporočilna vrednost te prireditve ena zelo globoka. Ne glede na to, kakorkoli nam včasih visoke državne politike v Zagrebu in Ljubljani zakuhajo v teh medsebojnih odnosih, pa je tu vseh 22 let eno res pristno, iskreno sodelovanje. Kot vidite, letos je pravzaprav morda celo zgodovinski dan, kajti ne glede na to, ko smo župani, se družimo skupaj, ampak letos se je prvič zgodilo, da sta oba župnika, dveh sosednjih župnij, torej slovenske raskrške župnije monsignor Franc Režonja in sosednje štrigovske župnije dr. Kristjan Kuhar prišla skupaj in pri tej majhni kapelici v Šprincu kot na nekem simbolnem mestu miru in medsebojnega sodelovanja opravila skupno sveto mašo in res je to zdaj pravo, pristno, ljudsko druženje. Ne samo, da smo prisotni župani, ampak da so tudi prisotni tisti duhovniki, dušni pastirji in je zato tudi vsako leto vse več in več ljudi. Kot vidite sami, prostor nam je postal premajhen. Po evharistični daritvi se je druženje nadaljevalo na prireditvenem prostoru, kjer je monsignor Franc Režonja blagoslovil postavljen klopotec, za obljube pa so izrekli poter klopotca, skrbnik klopotca in gospodar vinograda. Udeleženi so si lahko privoščili kapljico dobrega vina ter tradicionalno prleško pojedino. Poanta tega druženja je pravzaprav druženje ljudi treh najbližjih pokrajin. Sosednjega Međimurja, Prlekije in tudi Prekmurja. In tudi nastopajoči prihajajo iz teh sredin, tako da se predstavljajo folklorniki iz Beltinec, pa različne skupine iz tamboraši iz Štrigove, pa iz Prlekije, lotmerški tamboraši in mnogi drugi. Seveda pa je vse pretkano z ljudskimi običaji, šegami, navadami, tako da postavljanje klopotcev je tradicija v Prlekiji in teh vinorodnih krajih. Mi smo k temu dodali poleg imenovanja botra in skrbnika klopotca tudi še gospodarja vinograda. To je organizator vseh potrebnih del, ki jih je treba resnično opraviti v vinogradu s pravim strokovnim in tudi fizičnim delom. In gospodar vinograda prav to organizira in tudi kletari, da danes lahko tukaj gostom ponudimo res pravo kvalitetno vino. Seveda ne pozabimo na tiste naše tradicionalne jedi, kajti tudi na desnem bregu reke Mure, zlašti na Raskrižju in Gibini, so nekoč bili številni plavajoči mlini na Muri in zato se je ohranilo v spominu ribe na mlinarski način. Ker so pa tudi na mlinu, ob teh mlinih ali v teh mlinih pekli tudi mlince, so se ohranili tudi raskriški mlinci, ne najdete jih nikjer druge
v Sloveniji. Podobne stvari so v svetu, ampak razkriški mlinci so res samo tukaj pri nas. Torej, od kulinarike, kulturne in naravne dediščine, vse to se nekako prepleta v tej naši prireditvi, tem našem druženju. Dolgoletno dobro sodelovanje obmejnih občin Razkrižje in Štrigove iz sosednje Hrvaške je počastila tudi delegacija občine Štrigove z načelnikom Stanislavom Rebernikom, ki je pohvalil tovrstne prireditve, ki združuje ljudi to stran in on stran meje. Dolgogodišnja je vrlo vrijedna, plodna suradnja koja na ovom području Štrigova i Raskrižja može biti, ja bih rekao, ogledni primjerak kako ljudi trebaju surađivati kad žive uz granicu. Mi ovdje, dakle, već godinama surađujemo na svim poljima. Nije samo pitanje kulturna suradnja, ovdje je pitanje gospodarska suradnja, ovdje je pitanje i sportska suradnja. Dakle, koristimo sve moguće načine gdje možemo zajedno ljude zbližiti, gdje možemo kupiti i gdje možemo ponovno vratiti, odnosno dati im još jednu motivaciju da žive zajedno tu na način kak je moguće, da se međusobno poštuju cijene. Vinogradništvo, vinarstvo in vino so že stoletja dolgo sinonim in zaščitni znak teh kraja ob meji. Vino v pravem pomenu ni zgolj pijača, temveč je dogodek, stvar kulture, tradicije, način življenja. Zato na to vrstni prireditvi ne sme izostati tudi vinska kraljica. Tjaša Kovačič, kot Martina 19. vinska kraljica Društva vinogradnikov in prijateljev vina Ljutomer, je nazdravila navzočim in jim zaželela dobro letino. Na ta lep sončen prazničen dan smo se zbrali, da med drugimi tudi postavimo klopotec. Klopotec dan danes ni več bolj strašilo za ptice, je tudi del slovenske kulturne dediščine in prav je, da leta ohranja in prenaša na naše potomce. Po izročilu se klopotec v Sloveniji postavlja od Jakoba 25. julija pa do svetega Jerneja 24. augusta, ko grozdje prične dobivati barvo. Prleki smo lahko ponosni, saj prva omemba klopotca v slovenskem jeziku sega v leta 1797 v pesmi Ljutomerčana Leopolda Volkmerja. Je simbol slovenskih goric, saj nam naznanja jesen, z njo pa tudi najlepši in najpomembnejše opravilo za vinogradnika – trgatev. Letos za vinogradnike in vinogradnice ni bilo lahko leto. Pestila so neurja s točo in marsikomu uničila pridelek. Pojavljale so se tudi nekatere bolezni, vsem znana peronospora, je ponekod terjala velik pojavljati kot posledica globalizacije in podnebnih sprememb, kateri smo tudi priča. Kljub vsem nevšečnostim, vsem vinogradnikom in vinogradnicam želim, če že količinsko slabši, pa vsaj kvaliteta letnik, ki glede na trenutne sončne dni verjetno tudi bo. Ker je velik šmaren čas, ko se med vinogradi zasliši glas klopotcev. Tam, kjer je njegova pesem najlepša, ker oznanja zrelost dozorelega sadu, ima tudi botrstvo klopotca velik simbolni značaj in pomeni čast. Draga Kunčiča, priznanega vinogradnika in vinarja, je njegov brat Marjan, ki živi v Avstraliji in je boter klopotca na Šprincu, zadolžil, da to vlogo opravlja naslednje leto. Meni pa bila velika čast in veselje, da sem jaz na mestu njega zastopan, da sem boter, da bom skrbel za ta prekrasen leseni lepotiček, ki odganja te ptice, makar se mi ptice malo milijo, kaj jih ta odganja, ampak vse ptice imajo lepo življenje, letijo brez mej na Slovenijo, na Hrvaško, to imajo one veliko prednost pred nami in to je ena prekrasna prireditev, ki je že tu tradicija, ki organizira občina Razkrižje in turistično društvo Razkrižje, normalno pod vodstvom legendarnega župana Ivanušića. Tako da to stvarno na visokem nivoju, lepo zrihtano, jaz imam tu ogromno kolegov iz Slovenije, iz Hrvaške, ki sem tudi sam povabil sem, pa so rekli, čudovito, ne moremo vjerovati, kak je tu sosređeno, pa mi na Hrvatskom smo još ivijek korak iza toga. Po njegovih besedah pa se bo klopotec na Šprincu oglašal vse tja do januarja. Sneli ga bomo potem, ko bodo trgatev popolnoma končana, ampak to bo verjetno, če bo kaka pozna ali pa ledena trgatev kome januarja.
Aha, ker pravijo na veliko mešo klopote zgor, na Martinovo dol, to ni več tisto staro veljavno pravilo, ki bi veljalo, kajti tudi vinogradniki se seveda prilagajate temu. Če bi se tega držali, bi ga morali postaviti že pred 14 dnevi, ker tudi temperature, vremena, vse se spreminja, tako da že grozdje zelo sladko in tudi ptiči so že malo po domačem rečeno navali na njega, ampak tudi oni morajo živeti. Letina je bila težka, ampak zdaj na koncu bude zelo, zelo dobra, grozdje je super, par pri meni, pa tudi pri profesionalnih vinogradnikih, kjer smo redno to vzdrževali, škropili, tako da pričakujemo vrhunsko letino. Prireditev Pozdrav jeseni so z bogatim kulturnim programom požlahnili številni nastopajoči. Mladi pomorci, lotmrški tamboraši, folklorna skupina Kut Beltinci, tamboraši Kut Sveti Jeronim iz Štrigove, Manuel Lesar in Matej Ščavničar iz Štrigove. Popestrili so jo tudi športniki tekači, saj je bil izveden že 16. mednarodni tek prijateljstva Razkrižje Štrigova. Za večerno zabavo pa je poskrbela Klapa Solaris iz Šibenika.